Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v oddaji Zamolčano. Danes bomo spregovorili o pisateljski ustavi, dokumentu, ki je bil podlaga kasnejši ustavi Republike Slovenije. Seveda ne bo šlo brez omembe 57. številke nove revije, v kateri so teze, postavljene v pisateljski ustavi, dozorele. V studiju pozdravljam dva ključna tvorca 57. številke nove revije in pisateljske ustave. Nekdanjega predsednika Ustavnega sodišča Republike Slovenije in takratnega predsednika delovne skupine za ustavni razvoj Slovenskega sociološkega društva, doktorja Petra Jambreka. Pozdravljeni. In pa prvega zunanjega ministra Republike Slovenije in dolgoletnega diplomata, doktorja Dimitrija Rupla. Pozdravljeni. Dobran, dobro večer. Gospoda, ključno vprašanje, ki si ga bo marsikdo zastavil, je zakaj. Zakaj in čemu sta se v letu 87 in 88 odločila, da bosta integralni del tega projekta? Na kakšni točki je bila takrat ustavnost in pa tudi predlagane spremembe jugoslovanske ustave, gospod Jambrek? Bi se že rekel, ne, da je izvor tega in pobuda je prišla od te številke, ki je imela naslov prispevki za slovenski nacionalni program. No in v tej številki vsaj zanesljivo dr. Pučnik, pa mislim, da tudi dr. Bučar sta napovedala, da sledi pravzaprav neka naloga in izziv nove ustavnosti. Ne. Tudi 57. številka, če greste pogledati, vsaj polovica prispevkov se izrečno ukvarja oziroma govori, komentira pravico naroda do samoodločbe. To je tudi neka ustavna kategorija. In zdaj ti prispevki, kot so imeli skromen naslov, res samo prispevki, ne pa nacionalni program, vendarle so tako zaokroženo podajali odgovore na celo vrsto vprašanj tega narodne bodočnosti, perspektive slovenskega naroda in so ostali nekako nedorečeni. Ne? Tako da se je zdelo že takoj po izidu 57. številke nov izziv pač operacionalizirati, konkretizirati ta program na ustavnem področju. Lahko bi ga tudi na drugih, ekonomskem, socialnem, ampak žal tega takrat potem se ni dalo realizirati. Gotovo je bilo torej to neposredna pobuda, nadaljevanje artikulacije tega nacionalnega programa. Drugo je pa to, kar se je zgodilo v celi državi, v Jugoslaviji tedanji. Ne? Leta 87, ko je šla 57. številka, se je zdelo, kot da se v Sloveniji nekako odpirajo razne možnosti svobodomiselnosti in pluralizma in da gre ta razvoj nekako optimistično v to smer liberalizacije. Se je pa zgodilo ravno obratno, ne? Da se je istega leta 87 že začela ta srbska antibirokratska revolucija in po njeni zahtevi ponovna centralizacija Jugoslavije na ustavni ravni. Ne? Takrat so bili potem zasnovani zvezni amandvani k zvezni ustavi, ki naj bi jih tudi v Sloveniji sprejeli. No, to je bila druga pobuda, zakaj je postala aktualna ustava. Ne? Kaj pa je vas gnalo takrat, gospod Rupel? Najbrž ne znam vsega natančno povedati. Gotovo me je gnalo to, da smo gledali okrog sebe spreminjanje razmer v Evropi, v svetu. To je bil čas svetovne velike generacije, začenši s papežem Janezom Pavlom II., predsednikom Združenih držav Amerike Reaganom. Tu so bili veliki igralci kot Helmut Kohl, Hans-Dietrich Genscher, Gorbačov na vse zadnje, Jelcin. Potem se je nekaj zgodilo v Beogradu. Leta 86 je bil objavljen memorandum Srpske akademije znanosti in umetnosti. Še pred tem, pa ne smemo pozabiti, da je
Usporedno z našo pobudo za novo revijo, zapravo leta 1980 že, bila izrečena oziroma podana tudi pobuda v Beogradu za revijo Javnost, v kateri ne bi imel glavno besedo Čosič in cela vrsta tistih v glavnem praksisovskih profesorjev, jaz bi rekel marksistov, predvsem pa nacionalistov. Torej, cela vrsta stvari, ki se je dogajala okrog nas in Slovenija se je po mojem prepričanju, oziroma po mojem videnju, capljala zadej. Tisto, kar se je zgodilo z novo revijo in kar se je potem zgodilo s pisateljsko ustavo, nazadnje pa tudi z ustanovitvijo slovenske države, je, jaz bi to imenoval, konec zamudništva Slovencev. Slovenci so se, bom rekel, bojevali, so si prizadevali za nacionalne pravice skozi 150 let, recimo, predvsem s pomočjo kulture, vsemi mogočimi deklaracijami in tako naprej. Ampak prišel je zdaj trenutek, ko je bilo mogoče, najbrž tudi zaradi pritiskov iz Beograda, tudi zaradi tega, ker je umrl Tito, če smo si čisto odkriti, je bilo mogoče torej premakniti stvari naprej. Jaz se spominjam tistih razprav na uredništvu Nove revije. Nekaj časa smo bili precej, tako bi rekel, skeptični, no vse zadnje se je stvar posrečila. In v javnosti je bila stvar zelo dobro sprejeta. Jaz se spominjam, da je 57. številko, govorim zdaj o letu 1987, da je tisto številko prekopiralo več kot 1000 ljudi, skratka, naklada se je povečala, ne da bi mi to hoteli ali pa mogli doseči. In dejansko se je v zvezi z novo revijo začelo govoriti o resnih spremembah. Pisateljska ustava je naslednji korak. Naslednji korak potem so nove stranke, ki so takrat nastajale. In te stranke so se ena za drugo izjasnevale za pisateljsko, oziroma za ustavne rešitve. Za to, da je potrebno narediti, da je potrebno napisati slovensko ustavo, neodvisno od zvezne ustave. Jaz osebno sem takrat oceneval, da je zvezna ustava poziv k centralizaciji, unitarizmu, militarizaciji in tako naprej. Mi smo bili seveda proti temu in smo pač smatrali, da je prišel primeren trenutek. V bistvu se je takrat v Sloveniji tudi formirala neka velika generacija ljudi, ki so imeli, da tako rečem, pomembne ideje, pomembne načrte. Jaz štejem v to veliko generacijo tudi kolega Jambreka, seveda Pučnika, Bučarja in tako naprej. Skratka, bil je to nek zgodovinski trenutek. Václav Havel je to imenoval, mislim, da čudežna 90. leta. Takrat se je na Poljskem rodil sindikat Solidarnost, na Češkem tista karta 77. Vse povsod v bivšem temle socialističnem taboru so se začele stvari dogajati. In ko ne bi mi tega naredili, torej ko ne bi, tako rečem, naredili tega koraka, teh korakov, bi res dokončno zaostali. No, logično je, da ste vsak prispevali svoj košček celote v mozaik demokratične prenove. Dr. Jambrek, eden od vaših prispevkov se osredotoča predvsem na ustavo in slovensko narodno vprašanje. Pišete, da je ustava, ki je bila takrat v veljavi, da dejansko ta ustava ni prava ustava. Kaj ste s tem mislili in kakšna je razlika med tisto ustavo iz 80-ih let in pa med moderno slovensko ustavo? Ja, no sej, vsakdo seveda od nas je nekaj malega prispeval k temu besedilu. Prijatelj Dimitrij Rupel je napisal nekaj besedil, ki jih imam jaz še vedno spravljeni doma, o izhodiščih nove slovenske ustave, o temeljnih določbah ustave, o pridobivanju samobitnosti slovenskega naroda, kar je prišlo pol v preambulo. Ampak jaz sem bil takrat in sem še vedno vendarle pretežno pravno usmerjen. Ne? In za pravnike je pravzaprav osnovna
informacija o sodobnem evropskem ustavnem sistemu prišla od profesorja Gorazda Kušeja. To je bil profesor primerjalnega ustavnega prava na pravni fakulteti. Medtem ko ustavna katedra in, je pa razlagala tisto veljavno jugoslovansko in slovensko ustavo. No, tako da, če si primerjal to klasično evropsko ustavno misel pa jugoslovansko Kardeljevo ustavo, je bilo to kot noč pa dan. Ne? Ta, in jaz sem v tistih časih, v 80-ih letih, ko smo vsi vedeli, da je besedilo nabreklo, skoraj pravno nerazumljivo, polno nekih ideoloških zahtev in programskih določb, ko smo vedeli, da gre tu za tako ogromno razdaljo med normalno pravno mislijo in pa temu umotvoru nadučitelja Edvarda Kardelja, sem potem, ker sem imel izkušnje tudi v Afriki, ne, sem tam tudi predaval, primerjal tedaj znane ustave voditeljev iz kroga gibanja neuvrščenih, voditeljev, ki so bili prijatelji našega Josipa Broza Tita. In res je, da so takrat vsak od teh diktatorjev je imel svojo ustavo. Ne? Gaddafi, na primer, je imel svojo ustavo, ki se je reklo Zelena knjiga. Ne? Pol je bil Nyerere iz Tanzanije. On, njegova ustava se je imenovala Vaška demokracija. Ujamaa je bila to. Kenneth Kaunda, drugi veliki prijatelj Tita iz Zambije, njemu je nek angleški pastor napisal ustavo z naslovom Enopartijska demokracija. In tako naprej. Jaz sem temu potem rekel, ad nauzevam, ne, do to popolnega gnusa. Vsak diktator tistega časa, ki je imel nekaj samospoštovanja, si je omislil tudi nekega pribočnika, ki mu je napisal ustavo. Te vse ustave so bile skregane s kakršnokoli zdravo, kmečko ali pravno pametjo. Ne. To so opravičevale to diktaturo in doživljenjski položaj predsednika neke zaostale države in točno to smo bili mi tudi v Jugoslaviji. Ta Kardeljeva ustava je bila enaka smešnica, bi rekel, ne, in norčevanje iz kakršnekoli pameti. Tako da tu tistim, ki smo nekako to vedli, ker smo tudi hodili nekoliko več po tujini in na inozemske univerze, se je seveda gravžala, se je gnusla ta ustava, jugoslovanska, kardeljevska, in smo vedeli, da se je ne da popravljati. In vsi amandmaji, dodatki, dopolnila k tej ustavi so se nam zdela nesmiselna. Ne. No, tako da je že res, da je prišla pobuda za razmislek o ustavi v Sloveniji pa v Jugoslaviji v koncu 80-ih let zaradi teh centralizatorskih zveznih ustavnih amandmajev. Ampak dosti kmalu leta 87-88 se je prevesilo v naših prijateljskih pogovorih na Novi reviji in v Društvu pisateljev, se je prevesila ta ideja o odporu in protestu proti zvezdi ustavi in zvezdnim ustavnim amandmajem v pozitivno idejo tega, da pustimo na mir vse to, kar počnejo tam, pa napišemo svojo ustavo. To je bila en tak intelektualna provokacija, en izziv, ne, ki smo se ga šli. Dr. Rupel, zanimivo branje ponuja vaš prispevek v 57. številki Nove revije, tudi pronicljivo mišljenje, ki je še vedno aktualno. Izjemno zanimivo je vprašanje konverzije. Ali menite, da je bil narod v času osamosvajanja, pa tudi v 87. letu, pripravljen nekako sprejeti to konverzijo iz totalitarizma v demokracijo, v pluralizem, in ali menite, da je ta moment minil, da je bil na nek način zadušen v teh zadnjih 20-ih, 25-ih letih? No, če se prav dobro spominjam,
je bil tisti moj članek namenjen prav kritiki slovenske konvertibilnosti, zapravo prilagodljivosti. In bolj kot da bi priporočal nadaljevanje prilagajanja, sem v tistem članku prav jaz zastopal stališče, da je zdaj pač tega prilagajanja dovolj in da si morajo Slovenci prav sami ustvariti neko državo, neko skupnost, v kateri bodo svobodni in kjer bodo vladale demokratične razmere in tako naprej in tako naprej. Jaz sem ugotavljal recimo, da če greva k konverziji tam v sedmem, šestem, sedmem, osmem stoletju, o tem je recimo France Prešern napisal znameniti Krst pri Savici, ne? Takrat je šlo za neke sorte konflikt med barbarstvom in krščanstvom in čeprav Prešern v začetku, da tako rečem, pozitivno govori o teh slovanskih bogovih in tako naprej, pa vendarle je privrženec krščanstva oziroma tistega, kar je novo prihajalo. No, seveda, ta moj spis je mogoče najbrž razumeti na več načinov. V glavnem, jaz sem smatral, da ta naša prilagodljivost, ki se je kazala tudi recimo pri vedenju Slovencev po drugi svetovni vojni, da je bila na vse zadnje zdaj že izčrpana oziroma da bi z njo lahko končali in da bi se lahko, da tako rečem, postavili na zadnje noge. Ne? Mislim, da bi to bil glavni poziv, glavna misel našega sploh skupnega početja. Mi smo, rekel s tem, kar smo počeli, smo na nek način se pridružili enemu demokratičnemu gibanju, ki se je ujelo s temi našimi pogledi o samostojnosti. Mi smo po eni strani imeli program samoodločbe, se pravi recimo samostojne države, po drugi strani pa seveda smo si želeli in smo si prizadevali za to, da bi ta država bila demokratična. Ni šlo samo za to, da bi uresničili ali pa da bi postavili v ospredje nacionalno vprašanje, ampak seveda je bilo to tudi politično vprašanje oziroma vprašanje demokracije bistveno. Jaz se spominjam tistih časov, potem pa ste pisateljska ustava je imela potem še naslednje korake. Zdaj, če smo rekli, da je pisateljska ustava v sorodu s 57. številko, potem treba videti, kaj je v sorodu s pisateljsko ustavo. Gotovo sama nova ustava Republike Slovenije, ki je potem bila leta 91 sprejeta. Ampak vmes je bila Majniška deklaracija, so bile deklaracije o samostojnosti, neodvisnosti in tako naprej. Ko se jaz spominjam tistih prvih stikov s tujimi sogovorniki, pri katerih sem, da tako rečem, lobiral za podporo slovenski samostojnosti, se spominjam, da so na nek način razumeli našo potrebo po demokraciji, malo manj pa našo bi rekel, željo po nacionalni samostojnosti oziroma nacionalnosti. Spominjam se mnogih stavkov, mnogih svojih sogovornikov, vsi so bili negativni do tega našega projekta, v začetku vsaj. Češ, da je nacionalističen, da to ni čas drobljenja oziroma osamosvajanja, ampak čas združevanja in tako naprej in tako naprej. Ampak, hoče veš, mi smo seveda ustvarili državo, svojo državo za tega, ker smo želeli ustvariti oziroma postaviti demokracijo. Te pa ni bilo mogoče postaviti v okvirih tedanje Jugoslavije. Slovenija in Hrvaška sta šli po svoje, najprej Slovenija, potem Hrvaška, medtem ko v Srbiji smo imeli pa srednji vek, ne? Torej neko regresivno razpoloženje, da ne govorimo o drugih republikah, kjer zapravo ni bilo kakšnih zelo izvirnih prispevkov. Torej demokracija na nek način je bila
mi smo lahko prodajali, tako rečem, dopovedovali svojim sogovornikom, da nam gre predvsem za demokracijo, to, da si ustvarimo svojo državo, je bil pa nujni pogoj, da lahko to demokracijo tudi uvedemo. Tako da, če me vprašate, jaz mislim, da je po letu 82, ko je začela izhajati nova revija, pa preko leta 87, 88, ko sta Janez Janša in Igor Bavčar prinesla sveže natisneno pisateljsko ustavo na tisti sestanek v Društvu slovenskih pisateljev. Vsi smo bili zelo vznemirjeni in tako naprej. Torej, potem so sledili še drugi dogodki in se nas zadnje iztekli v neko zanimivo zgodbo. Zdaj, lejte, mene zdaj seveda zanima še nadaljevanje. Lepo je, da se spominjamo tega, kar je bilo, ampak da se zadnje živimo danes in bomo živeli jutri, jaz upam, kolikor toliko spodobno. Ogroža pa nas in s tem tudi celotno to tradicijo marsikaj. In najbrž ne poudarjamo mi pomena teh publikacij in teh naših idej in tako naprej, zaradi tega, da bi se slavili, ampak zaradi tega, ker gre za neko, bi rekel, neko logiko, za nek razvoj, za neke dosežke, ki jih ne bi smel zanemariti. Na teh dogodkih, teh naših prispevkih, ne samo naših, vseh drugih soudeležencev in tako naprej, počiva ta država in jaz upam, da bo ta država imela prihodnost. Je pa seveda mehna država, ki ima 2 milijona prebivalcev. Če jo primerjamo z velikimi skolosi na svetovnem prizorišču, jaz mislim, da je njena usoda vedno v nevarnosti in se je treba tega, kar smo dosegli in tega, kar je potrebno zavarovati, dobro zavedati. Doktor Jambrek, v vašem delu pišete tudi o povojni segmentaciji naravnih skupnosti, različne delitve znotraj podjetij, lokalne samouprave in politike, vse z namenom efekta in potentnosti teh institucij. Je bil namen partije ustvariti državno ureditev, v kateri, ki bo formalno zadostila videzu demokratičnih institucij, v resnici pa bo impotentnost teh istih institucij vso moč skoncentrirala v rokah partije. Je bil videz nekako dekartovski, v resnici pa je šlo za totalitarizem. Lejte, na to vprašanje mi ni treba odgovarjati, ker je v vprašanju že vsa ugotovitev vsebovana. Ne? Jasno, ta Kardeljeva ustava ne samo, da je bila nebulozna, meglena in tako naprej, ampak je imela tudi neke čist konkretne praktične učinke in gotovo je to, kar ste omenili, divide et impera, ne? Preprečiti, da bi se ljudje naravno združevali in ustvarjati neke umetne inštitucije. To je jasno. Ne? Ampak če dovolite, bi še komentiral profesor Rupla to idejo konverzije, ne, ta esej zgodovinsko, bi rekel, nacionalni iz 57. številke se je meni zdel nosilni, ne, to je za izjemno razlagalno močjo vseh trenutkov v zgodovini slovenskega naroda. Namreč, slovenski narod je res majhen. Ne? Torej, to je majhna skupnost, tudi šipka je bila vojaško, gospodarsko, v vsakem pogledu ogrožena in majhna. Zdaj, ta prva konverzija Črtomirova, ne, ko je prevzelo to ljudstvo, krščanstvo, dvomim, da se je zgodila tako po neki naravni poti, ampak verjetno je to krščanstvo kar nekako bilo usiljeno in je začelo prevladovati nad pogansko miselnostjo in ravnanjem tedanjih Slovencev. Ne? In, ampak Slovenci so se temu krščanstvu, ki je bilo tedaj gotovo na višji stopni kot pa njihov mnogoboštvo in tako prej, se je prilagodilo. Ne? In je preživelo kot ljudstvo, kot nek narod v nastajanju, ki je dobival neko samobitnost. No in je potem dolga stoletja živelo znotraj tega svetega rimskega cesarstva, germanskega okvira. Ne? In potem leta 1870, tam nekje, se je
formirala Avstro-Ogrska monarhija in smo znotraj nje živeli, ne, torej v tem krščanskem svetu. In potem se je Slovenija znašla po koncu prve svetovne vojne znotraj kraljevine Jugoslavije pod pravoslavnim kraljem. Ne. Dobro, ni prevzela, ker to niti ni bilo zahtevano od nas, drugo vero, ampak drugo vero je pa prevzelo to slovensko ljudstvo v veliki meri, vsaj umetno, od leta 45 dalje. Ne. To je bila pa ta falzifikat pravzaprav krščanstva v obliki ortodoksnega marksizma in leninizma, ki je podobne transcendentne ideje o avantgardi delavskega razreza, komunizmu kot tiste v nebesih na zemlji, ne, vzpostavljalo. In Slovenci smo tedaj, nismo hočeš nočeš, smo morali se nekako podrediti tej uradni religiji, ne, ideologiji, kakor že. In tedaj je bilo politično korektno, socialno korektno, je bilo uporabljati v vsakdanjem žargonu, zlasti v uradnih krogih, to govorico kardeljeve ustave in tedanje partije. Ne. Tako da tu je spet, hočeš, nočeš, to bogo ljudstvo se moralo nekako konvertirati, če je hotelo preživeti. Ne. No, in potem je prišla pa zdaj zadnja ta naša rekonverzija, povratek v tisto tisočletno pravzaprav, ne, našo pripadnost tej zahodnoevropski krščanski civilizaciji. Tako da jaz bi rekel, da težko je ocenjevati te konverzije Slovencev kot nekaj negativnega. Ne. Oni so bili in smo bili prisiljeni v nekem smislu preživeti znotraj nekih večjih tvorb, kot je bila pa Slovenija. Ampak rekel bi to, da slovenski narod je pa vendar preživel in se je pravzaprav utrjeval skozi vse te konverzije, ni izgubil svoje identitete, svoje samobitnosti, utrjeval jo je. In pravzaprav leta 87 in potem 88 prvič v svoji zgodovini oblikoval na en zelo razviden, celovit način program narodne osvoboditve, ki predpostavlja lastno mednarodno priznano državo. Ne. Tako da to je prvič. Včeraj smo imeli tudi en razgovor z zgodovinarjem in smo se vsi strinjali, da so že te ideje o nacionalni državi bile tu pa tam izražene od posameznikov v zamejstvu ali v Sloveniji, ampak tako celovit način ta program, tudi ustavne narave, ni bil nikoli prej in je bil v tem letu prvič tako zastavljen. Pa še to, ne samo, da je bil napisan, objavljen, dobil je splošno ljudsko podporo in dobil je korenine v nekem vsenarodnem gibanju tistega časa, ne, ki se je potem izteklo v veljavno ustavo, ki je gradila na teh besedilih decembra 91 in je zaradi tega ta ustava prav zakoreninjena v nekem splošno ljudskem konsenzu, ki ni sam na plebiscitu, ampak tudi v gibanju, tedanjem pomladnem gibanju dobilo svoj izvor in korenino. Ne. Gospod Rupel, če smem, ko smo ravno pri konverzijah in tako naprej, ko ste rekli, da pač smisel je bil prelom in ne spet prilagoditev, se vam zdi, da morda po vseh teh letih, da nekaj, kar se je začelo kot prelom, se je na koncu vseeno zaradi pač nekih nasprotnih dejavnikov, ki so nasprotovali temu prelomu s prejšnjim sistemom in modusom, da se je na koncu pa spet zgodila ena konverzija, da smo se pač enostavno navadili na demokracijo, da s tem preživimo, ampak da je nismo pa sprejeli, ponotranili, da nismo tega preloma, ki ste ga takrat vi povzročili, da enostavno je zgledalo od 87. pa recimo do 92. kot pravi prelom, tudi z ljudsko podporo, tako kot je rekel dr. Jambrek, danes pa mogoče spet še ena konverzija. Smo v demokraciji, ampak nismo pa tega popolnoma ponotranili. Ja, gotovo je mogoče
marsikaj, kar se dogaja okrog nas, reducirati na kakšne splošnejše pojme in take splošne definicije, to se pravi poenostaviti. Jaz mislim, da ne bomo pač nikogar ali pa malo koga prepričali, če bomo zdaj poskušali reči, to se ponavlja, že spet je isto in tako naprej. Jaz mislim, da moramo govoriti o tem, kar se dejansko dogaja. Dejansko se pa dogaja to, da bom rekel, ta demokratična tradicija, ki je doživela svojo potrditev najprej na plebiscitu leta 1990, potem v ustavi, potem v konstituiranju države, mednarodnem priznanju, vseh teh rečeh, da se je ta tradicija nekoliko utrudila. To je najbrž res. Mislim, da so bile nekatere stvari neizbežne. Na vse zadnje, ljudje kot profesor Jambrek ali pa jaz nismo imeli kakšnih, kaj ne rečem, prevratnih izkušenj ali pa prevratnih idej. Kot veste, ljudje, ki smo takrat bili v tisti vladi ali pa ki smo bili blizu centrom odločanja, da smo na nek način zavrnili lustracijo oziroma obračun s tedanjo ureditvijo, predvsem zaradi naših sporov z Beogradom smo smatrali, da je bolje, da smo enotni. Zdaj, ali je bilo to prav ali ne, ne presojajo tisti, ki pač to presojajo. Jaz mislim, da je skratka ostalo v tem našem življenju, v teh naših institucijah, veliko rekel, starega in tradicionalnega in ne ravno spodbudnega. Zdaj, jaz se sprašujem, dobro, smo pred volitvami in lahko bi zdaj imel nek predvolilni govor, kaj je dobro, kaj ni dobro, kaj se splača in kaj ne. Ampak tisto, kar mene bolj zanima, je še nek drug izziv. In sicer, morda je to zdaj neka profesionalna deformacija, mene zanima izziv širšega okolja. Gotovo, Slovenci med sabo smo sprti, včeraj smo slišali Jankoviča, ki je rekel, da bo vse naredil, da Janša ne bo zmagal na volitvah. To so skrajno, da tako rečem, neumne izjave, no, pride nobena druga beseda na pamet. Ampak, jaz ne vem, ali se bomo Slovenci poenotili v naslednji rundi, ko bo šlo za obstoj Slovenije v Evropski uniji in ko bo šlo za obstoj Evropske unije na svetovnem prizorišču. Poglejte, podatki, ki jih beremo zdaj v teh dneh, govorijo o tem, da prav je demokratična miselnost in demokratični sistem v upadanju. Vse povsod po svetu. Avtokratični sistemi so v naraščanju. Nekoč je bilo rečeno, da so demokratični sistemi gospodarsko uspešnejši od nedemokratičnih sistemov. Danes se ta, rekel, teza na nek način krha, oziroma imamo opraviti z nekimi novimi podatki, menda ne bi čez 5 let nedemokratične družbe tudi v gospodarskem smislu presegle tako imenovane demokratične družbe. Skratka, smo sredi nekih velikanskih sprememb, v katere smo Slovenci pahnjeni, jaz upam, ali pa vključeni, bolje rečeno, v nekem relativno dobrem kontekstu, se pravi v kontekstu Evropske unije. Ampak, če berete članke, tudi v naših časopisih, ali pa strokovne članke zunaj Slovenije, ne, govorijo o močnih voditeljih na Kitajskem, v Indiji, v Združenih državah Amerike, v Rusiji. O Evropski uniji pa praktično ni govora. Če se bomo hoteli Slovenci obdržati, da tako rečem, na ravni, ki se nam zdi danes samoumevna, bomo morali nekaj narediti za to,
prispevati k temu, da bo Evropska unija obstala kot nek igralec na svetovnem prizorišču. In to velja seveda tudi za druge države, za Francoze, za Nemce in tako naprej, predvsem za njih. Ampak Slovenci nismo brez odgovornosti tukaj. Mi smo zdaj vključeni v ta svet in moramo prispevati k temu, da ta svet obstane oziroma se razvije. Glejte, jaz sem po svoje razočaran in bi rekel zaskrbljen. V Sloveniji je dobro, da smo skupaj v tej zasedbi. V Sloveniji je prišlo lansko leto do neke pobude, ki se imenuje Ljubljanska pobuda. Profesor Jambrek je napisal osnutek Evropske ustave. Od tega, da se je recimo predsednik Pahor za to opredelil in večkrat ljubeznivo o tem govoril, prav na mednarodnem prizorišču se ni zgodilo in spremenilo nič. To, kar je predlagala Ljubljanska pobuda, je natanko tisto, o čemer govori francoski predsednik Macron zdaj v teh tednih, teh mesecih, potreba po izgradnji Evropske unije kot svetovnega igralca. Mene zelo skrbi to, da kar naprej filozofiramo o Putinu, pa o Xi Jinpingu, pa o Trumpu, pa o Modiju, pa tako naprej, teh velikih igralcih, kot da Evropske unije ni. Gotovo Evropska unija ne more konkurirati, tekmovati s temi velikimi kolosi, na ta način, da se s Kitajsko ali pa z Rusijo pogovarjajo lokalne vlade. Ne? Najbrž se mora Evropska unija kot celota pogovarjati. In Evropska unija je tudi, da tako rečem, nosilc demokratične filozofije, demokratičnih odnosov in tako naprej. To je treba braniti z vsemi silami. Hvala za enkrat, gospoda. Mi pa se bomo vrnili takoj po kratkih oglasih. Bodite z nami. Spoštovani gledalke in gledalci, dobrodošli nazaj od Zamolčano, v oddaji Zamolčano, kjer govorimo o pisateljski ustavi, 57. številki Nove revije in ustavnosti tudi v Evropi. Gospod Jambrek, prej je gospod Rupel omenil, da se pripravlja tudi, oziroma da je bila pripravljena tudi evropska ustava, pa me zanima, kakšen je ta projekt in morda tudi za naše gledalke in gledalce, kako lahko izpeljemo iz te zgodbe, o kateri danes govorimo, se pravi iz pisateljske ustave, iz prispevkov v Novi reviji, kako pridemo Slovenci do tega, da pišemo evropsko ustavo? Ja, tu bom poskušal dost natančno povedati, da so tu neke neposredne povezave in vzročno-posledične zveze, ki jih je zaznala že ta skupina intelektualcev, ki je pod okriljem Slovenske akademije znanosti in umetnosti prve dni marca lanskega leta organizirala simpozij o 30-letnici, jubileju, izida 57. številke Nove revije in ta simpozij je potekal pod geslom utrjevanja ustavnosti in prisotnosti Evropske unije v svetu in vlogo Slovencev, slovenskega naroda, slovenske države znotraj tega procesa utrjevanja ustavnosti Evropske unije. Tu je šla tudi knjiga prispevkov na to temo. Glede samih prispevkov iz leta 87 je pa tudi povsem razvidno, če jih beremo danes, ne, da to niso prispevki o nacionalnem programu Slovencev v Jugoslaviji ali na Balkanu, ampak o nacionalnem programu in o Slovencih znotraj zahodne civilizacije, v zahodne Evrope. To je tisto vsebinsko sporočilo tako 57. številke, kot tudi pisateljske ustave. Marjan Rožanc in njegov prispevek v 57. številki se izrecno navezuje na duhovno in kulturno okolje Srednje Evrope. Govori o Srednji Evropi kot neki duhovni entiteti, v katero spadamo tudi Slovenci in naprimer ta pogovor o Srednji Evropi, v
katero spadajo, seveda Poljaki, Čehi, Slovaki, Mađari, tudi Slovenci in Hrvatje, ta zagovor in ta pogovor je nekako zamrl, pa je izredno bil odprt že leta 1987 v 57. številki. Ne. No, tako da tudi plebiscit, ki je potem čez 10 let se nadaljeval v obliki plebiscita za Evropsko unijo in NATO, ne, je treba šteti kot neko skoraj enotno izjavljanje slovenskega naroda, ljudstva Republike Slovenije, ne samo o tem, da hočejo imeti samostojno državo, ampak tudi o tem, da se ta slovenska država umešča v Evropsko unijo. Ne? In v svetovne vojaško-obrambne povezave zahodne civilizacije. Tako da naslednji moment, ki ga pa ne smemo zanemariti, je pa to, kako je prišlo do 57. številke, kako je prišlo do pisateljske ustave, tako, da je neka ugledna skupina slovenskih intelektualcev brez kakršnih koli političnih računic v nekem obdobju, ko je izgledala, kot da projekt ne bo uspel, napisala nek slovenski nacionalni program in slovensko ustavo. Brez te danje praktične veljavnosti. Pa se je potem zgodilo, da je vse prav v par letih realiziralo. Ne? In na enak način je zdaj nastala tudi ta ljubljanska pobuda pod pokroviteljstvom predsednika Pahorja. Kar nekaj nas je bilo, ki smo sodelovali pri 57. številki, Tine Hribar, Dimitrij Rupel, sam. Tako da je tudi ta neka osebna kontinuiteta se tle zgodila in se izrazila preko nekega ustavnega programa neke Evropske unije, ki bi bila močnejša, bolj demokratična povezava od današnje. Ne? To bi jaz dodal sam, kar je povedal Dimitri. Ja, morda, če izhajamo iz tega, kar je bilo napisano in kar sta tudi sama povedala, morda neko zaključno misel. Govorili smo danes kar na široko. Malce smo govorili o pisateljski ustavi, malce o slovenskem programu oziroma programu za demokratično Slovenijo, nacionalnem programu celo. Govorili smo tudi o trenutni situaciji, o povezovanju, o Evropi, ki bo igralec. Pa morda za konec vprašam tole vsakega izmed vaju. 30 let nazaj, ko ste pisali te tekste, je bila situacija drugačna. Danes smo spet v nekem drugem svetu, pa vendar ti teksti ostajajo aktualni še danes. Kako to, prvič, da lahko napišeš človek, nek, bom rekel, stoletni tekst, ki 30 let po njegovi koncepciji, po njegovem nastanku še vedno lahko odigra vlogo, ki jo je odigral pred 30 leti, in pa ali ti teksti predstavljajo tudi možnost za reševanje trenutne situacije, v kateri se nahajamo. In govorim pač o njihovem bistvu, ne o vsem tistem, kar je bilo pogojeno s takratno dobo. Dr. Rupel. Ja, lejte, v bistvu se, ne da bi se poprej dogovorila s profesorjem Jamrkom, dopolnjujeva oziroma misel se kar nadaljuje, ne. Lejte, naš namen 30 let nazaj je bil prestop iz socialistične, samoupravne, nedemokratične, avtokratične, antinacionalne ali pa supranacionalne realnosti v zahodni svet, v svet zahodne civilizacije. To je bilo bistveno. Ne? In na nek način smo pri tem vprašanju še danes. Ali Slovenija spada, bom rekel, na zahod, ali pa morda obstaja kakšna rešitev, ki je drugje. Jaz v skladu s tem, kar sem kdajkoli napisal, kar piše v teh tekstih, o čemer tudi zadnje čase pogosto govorimo, mislim seveda, da razen
te evropske zgodbe za nas ni nobene zgodbe. Mi se ne moramo zdaj vključiti v Rusko federacijo. Jaz mislim, da smo mi v tem trenutku nekoliko lahkomiselni, ko zanemarjamo povezanost in privrženost zahodnim vrednotam in zahodnim ustanovam. Bili sta omenjeni Evropska unija in NATO in se obračamo, kot rečeno, lahkomiselno, brezbrižno se obračamo nekam drugam, kot da tisti drugam ne bi predstavljal antiteze zahodni demokratični družbi in temu, za kar so se Slovenci zauzemali v svojih najlepših trenutkih, tako rečem. Ne? Jaz sem zelo zaskrbljen zaradi tega in jaz upam, da nas bo pamet srečala in da bomo ostali zvesti temu, za kar smo si prizadevali najbrž dolga leta, če ne stoletja. Doktor Jambrek. No, ja, seveda se strinjam z vsem, kar je povedal kolega Rupel. Zdaj, ti dve besedili, ne, je potrebno razumeti ne kot kos papirja, ampak dvoje besedil, ki sta nastajali v nekem posebnem obdobju. Mi dva sva privilegirana, da sva živela v tem obdobju teh nekaj let, nekega vrenja, ozaveščanja ljudi, ki je bilo globoko demokratično. Na en spontan, civilno-družbeni način je prišlo vsa ta svobodomiselnost, podjetnost, iznajdljivost slovenskega ljudstva do izraza v vseh treh ključnih pogledih. Z 57. številko in z slovenskim nacionalnim programom v kulturno-političnem pogledu, z pisateljsko ustavo v tem ustavno-državotvornem pogledu in seveda tudi v obrambnem, vojaškem smislu. Tudi pravzaprav Slovenci so bili sposobni se organizirati na vojaški način izjemno učinkovito, ne samo zato, ker sta Krkovič in Janša bila na čelu tega in vodila, ampak Slovenci so se sami po vaseh, po mestih znali upreti in vojaško organizirati. In s tem smo pridobili neko državnost. Zdaj, to pa ni bilo samo nacionalno gibanje, ampak je bilo gibanje znotraj evropske zahodne civilizacije in gibanje, ki je stremelo k članstvu v Evropi. In zdaj, tu je pa ta ključna zadeva. Ne? Mi smo Slovenci, res imamo, to pa srečo pa imamo, da smo kot država se znašli znotraj neke druge države. Evropska unija je država, ne? Še nima vseh atributov državnosti, kot bi človek si jih želel, ampak smo znotraj neke državne skupnosti, ki edina na svetu spoštuje in živi in raste na podlagi svobodnega izražanja nacionalnih biti in samozavedanja narodov. Ne? Tu znotraj Evropske unije je neko posrečeno povezavo med narodno identiteto in nacionalno zavestjo in pripadnostjo skupni evropski državnosti znotraj Evropske unije vzpostavlja. Ne? Tako da tu je naša, bi jaz rekel, sreča in na obeh, nekako v obeh smereh je potrebno na teh izvorih, teh dveh besedil, graditi še naprej slovensko nacionalno zavest, slovensko državnost, znotraj evropske državnosti. Ne? Gospoda, najlepša hvala, da sta bila nocoj gosta v moji oddaji. Hvala pa tudi vam, spoštovane gledalke in gledalci, za pozornost. Želim vam prijeten preostanek večera in lahko noč.